Zakaj smo izbrali tabu za letošnjega ambasadorja Fontane Piv zeleno zlato? Preprosto zato, ker so dobri. Preprosto zato, ker so še vedno naši. In tudi zato, ker so sami izrazili interes. Prvi projekt, ki sem ga delala z njimi, pred 20 leti, je bil projekt Z glavo na zabavo. To pomeni, da so že takrat znali pozitivno promovirati sebe in okolico. Zato sem prepričana, da bodo svojo ambasadorsko vlogo Fontane zelenega zlata letos odlično opravili. Fontana Piv ni pivnica. Fontana Piv je samo lep prostor in objekt, v katerem lahko degustiramo najboljša slovenska piva. Piva, ki so zvarjena iz štajerskega hmelja. Vse krbi.